nami tudi učenci 9. šole oziroma 9-letke. Ja, 9. šole 9-letke. Jaz upam, da zdaj se morate odločiti, kam boste šli, da vam bo malce lažje danes, torej da vas bomo prepričali, da pridete tudi na gimnazijo. V tej urici, ki jo bomo preživeli skupaj, bomo torej podoživljali ljubezenske verze ne samo našega pesnika Franceta Prešerna, ampak tudi ljubezensko poezijo nekaterih drugih velikih pesnikov. Tako se bomo vsaj za nekaj trenutkov poskušali z njim poistovetiti po čisto človeški, intimni plati. Kajti ljubezen ni samo tolikokrat izrečena beseda, tolikokrat upesnjena tema. Je hkrati čustvo, ki je vsem nam tako blizu, a hkrati tako daleč. Saj neprestano pretenimo po ljubezni. Iskanje ljubega ljube je usoda vsakega izmed nas in hkrati usoda vsega človeštva. To je tudi sporočilo visoke pesmi. In kdo ne pozna grškega mita o androginu, o bitju, ki je imelo 2 glavi in 2 rok in nog. Bogovi so se z njim poigrali in ga razpolovili na 2. Zato je tedaj vse nam skupno to, da tavamo po svetu in iščemo drugo polovico, ki bi nas izpolnila. In kaj nas s tem mitom, sem del tvojim govoričnem Prešernu? Ljudje so se ljubili pred njim, če njega ne bi bilo. To je res, saj celo sam zapisal verze. Ljubezen je blago. Ljubezen še bo, ko mene nebe na svet. Bil je pač prvi, ki je znal svoje čustvo ubesediti, preliti v verze. In prav te verze bomo poskušali danes podoživiti. Če sem te prav razumel, bomo spet vsem nam zamorili z Julijo, s pesnikovim neizpolnim krepenenjem, obupom, brezupom, vdanostjo v solo. Se mi zdi, da smo tega sveti že pri urah slovenščine. Sicer pa tako nesrečno ljubezensko čustvovanje ni blizu nam mladi. Ne bojste, ne bomo vas zamorili kot profesori, pa tudi spraševali vas ne bomo. Poskušali pa se bomo ob tem celo zabavati. In da ne boš postavljal tako neumnih vprašanj, ne? Zavrtimo čas nazaj v evropski srednji vek, ki sicer velja za eno najbolj mračnih obdobij v zgodovini človeštva, hkrati pa je to tudi obdobje, ko je bilo izjemno duhovno življenje prej pravilo kot izjema. Tako očitno je vse to na Slovence nekako zašlo. Zdi se mi, da vem, če govoriš. Tudi čas vitezov, trobadurjev, ki so se znali pokloniti lepoti, ter so ljubezni ter čas, ni visoko na piedestalu. Ja, trobadurji so prepeneli po nedosegljivi dan. Izvoljenki svojega srca in jo vzdigovali nebo. Ona pa je ostajala tako vzvišena, nedosegljiva, da ga je zmeraj pripravila k novemu prepenenju, mu navdihovala nova pesem. In če je sploh smisel takšnega dvorja, če ljubezen ni bila nikoli vsišna, to je onda tragično. Ja, v bistvu gre za paradoks. Na eni strani žalost, zato ker je pač pesnik oziroma pevec ločen od svoje ljube, in na drugi strani potreba po tej razdalji, se mora ostati njegova izvorjenka tako nedosegljiva in vzvišena, da ga bo venomar prebujala k novemu prepenenju, mu navdihovala novo pesem. Mar to pomeni, da so trobaduri ljubili skozi skozi pesem, besede? Seveda, saj kakor vetrovi pevec dosegel svoj cilj in se ženski prehitro približal, bi njegova ustvarjalna moč pesem ugasnila. Zakaj si se pa ti tako globoko zamislila? Ženska gospodarica ljubezni in moški njen služabnik, ki mora izpolnevati njene odkaze. Si predstavljaš, kako je bilo vse skupaj romantično? Pomarna noč, mesečina, zvoki kitare, nežna melodija in podobno nebo, neskončno pregled ljubezni. Čudo, da nisi živela v tistih časih? Pa ja, ne misliš, da so v tistem času v resnici tako cenili ženska. Vse šlo vendar za poezijo, fikcijo, saj bil srednji vek. Zdaj še razumem, zakaj je Prešeren kljub temu, da je imel kar nekaj žensk, krepenel samo poeziji. Ima tudi on, kot že davno v trobaduriji spoznal, da je veliko lažje preživeti. Ja, našega Franceta bi lahko 600 let kasneje imenovali kar daljnega dediča trobadurjev. Morda se je zavedal, da Slovenci nikoli nismo poznali trobadurjev plemiškega rodu in je zato želel, da bi tudi Slovenci dobili tistega pravega trobadurja. Verjetno je šlo pri njem samo za pesnje. Težko verjamem, da je bilo čustvo prisno. Sicer pa se to spomni kakšne pesmi ali serenade, ki bi spominja na trobadurje. Seveda, prisluhnimo jih.
moški stoji pod oknom in osvaja žensko in počilo mu bo srce, če ga slučajno ne bo slišala. Si pa že bolj predstavljam Roma, ko pod balkonom osvaja svojo Julijo. Ja, in ti si seveda Julija. No, pa tudi Primičeva Julija ni. Menda je pesem spesnil, če se ne motim, za neko Jerico Podporov. Jaz pa sem se ob tem prizoru spomnila na Ketejeve verze. Noč trudna molči, zamudna beži, čez mestni trg luna sonjava. Se v mraku mirno, na vodnjaku samo, tih vetrc s vodoj poigrava. Votice šumi, rosice prži, brez konca brodino kotanjo. Stanje davir, šepetanje nežni, brezkončna kot misli sonalno. Kaj pa njegova romanca, Hčere svet? Kako že gre? Ljubice pod okno, dragi, pride marsikatero noč. Zdaj, ki sta se pogovarjati, dokaj nekaj napoči zora. A zvirujte oče stari oče sivi mož, krigo svojo lepo ščirko in svaril je rekoč. Ako boš pri oknu stala, kadar mimo hodil bo, ak po noči govorila in z njim vasvala boš. Hišo bodem ti ogradil, zidal zid bom krog in krog, spustil bom okoli hiše sultana, da lajo bo, stari hišni bom ukazal, da bo spavala s teboj. Stari oče, oče mi, ljubi oče, modri mož. Lojkro bo za zid prinesel, za beseta kruha kos. Hišna meni davno nosi pisma s plačano roko. Ako hočete, da ne pride več pod okno, ljubi moj, za ženico dajte dragi, ljubi oče me na dom. No, ampak tu bolj pripoveduje o tem, kako je včasih potekalo zaslovanje. Mislim, da so tako nekdaj kmečki fantje na vasi osvajali dekleta. In v najboljšem primeru se je zgodba končala srečno. Sicer pa... Ljubica, pojd z menoj. Lepa je noč nocoj bova svatovala. Luna naj bode mi priča molčeča, lesu naj bode mi voda šumeča. Znate, pridejo v slave. Nič se nikar ne boj, ne pojd z menoj. Leurno zavrti zleže, leurno, ker pozno je že. Ali sploh kdo ve, čigave pesem, ki smo pravkar slišali? Sanja se nam ne, pa veš ti? Podobno je kakšni ljudski podoknici.
ki je blizu preprostim kmečkim fantom. No, da ne bo nesporazuma. Pesem je napisal Jenko, pa še malo Prešerna smo dodali zraven. Tako glasovanje torej ni imelo vedno srečnega konca. Mnoga dekleta pa so se morala hočeš nočeš sprijazniti s posledicami prepovedane ljubezni. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo, meni mladi deklici, neporočeni materi, oča so Verjetno ga je zabolelo spoznanje, da Ana ni zmogla prave materinske ljubezni. Ampak to je napisal v času, ko je nad Julijo že popolnoma obupal. Ja, podobne usode v tistem času na žalost niso bile redkost. V bistvu dekletom sploh ne zavida. Če so se odzvale na fantovo dvorjenje, so se morale prej ali slej soočiti s posledicami, kar pa je bilo v tistih časih sramotno. Če pa so fanta zavračale, si jih imeli za ošarne, prevzetne. Nikoli ni bilo prav. Je za drugega dekleta zdaj ljubezen tvoja vneta. Jezik, ki laživo obetajo peljati pred obzar. Bog te obvari. Da prisegel si obljubil, da boš mene samo ljubil. Da ne boš ti druge snovil. Ti v sanjah počel. Bog te obvari. Da srce, ki je gorelo na te življenje celo, nikdar več ne bo veselo. Kaj je tebi tega mar? Bog te obvari. Bog obvar te zdaj in vedno. Bog obvar te z ljubco čedno. Bog naj uro daj posledno pred pogresta pred oltar. Bog te obvari. Si predstavljaš, da v izgubljenem svetu govori celo Gregorčič?
duhovnik, verjetno ne iz vlastnih izkušenj. Ja, je bil pa že bolj trdno na tleh in direkten v pesmi Jenko. Saj dekla je poslala pred samim seboj. Le vari se vari ti roža deklec, te Luka prevarijo vzame ti svet. Dedice boš dala iz službe vode, ko si pozivala, učila se vsi. Sredine zve smo se nekoliko oddalili od Prešerna. Niti ne, si tudi Prešeren pogosto naletel pri dekletu na gluha ušesa. Pesnik je zato pogosto svaril, da bo njihova lepota prehitro uresnila. Roža, rosa in omana. Vaša je mladost, dekleta. Fante zbira, si prevzetna. Se šoperiš, ker si zala? Vari, vari, da priletna, samka se ne boš čakala. To je bila verjetno Zalika Dolenčeva, ki njegove ljubezni ni uslišala. Naslednja pesem pa je menda s pesmi za Jarico Podgojevo. Ne smem, si ukazala, belih rok se dotakniti. Svedla, deklica si zala, poznala, okornic. Ne smem, si ukazala, od ljubezni. Svedla, deklica si zala, ko znam, okornic. Moram da, si ukazala, tebe se povsod ulice. Zvedla, deklica si zala, ko znam okornic. Moram da, si ukazala, ko je od tebe povsod. Zvedla, deklica si zala, ko znam okornic. Zraven si mi ukazala, da te moram pozabiti. Bogom, deklica bizara, pa ti moram se zgoditi. Ali srce mi drugo ustvari, ali počakaj, da to bit v prsih neha. Bog te ustvari. Rec, ni moč te pozabiti. No ja, lahko je povedal bolj na kratko. Poslušaj tole. Kar zvest ima nebo, deklet Ljubljana, rad ogledujem vrstce, tečelične ljubeznive ljubljanske gospodične. Tale naš pesnik je bil pa res osvajalec ženskih src. Koliko se jih bo še zvrstilo in razgledam vrstila? Ne bodi no tako neočakana. Ga pač ta trenutek še ni zadela Amorjeva puščica. Še vedno govorijo zvezdica, ampak Julija je sonce. Ko vabit moli Božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana, Trnovo, ker sem Urošev desek. Trnovo, kraj nesrečnega imena. Tam meni je gorje bilo rojeno od dveh očesov čistega pomena. Ko je vstopila v cerkev razsvetljeno, srce mi padla iskra in ognjena, ki ugasnice ne da z močjo nobeno. Blažen bo čas pomladni dni in blažen mesec, leto, blažen kraj, kjer bil od dvoje lepih sem oči tako prevzet, da sem njih sužen zdaj. Zakaj sem bil kapiteljno? Zakaj? Tam stala pred oltarjem razsvetljenim in uvila krilo, slamnikom rumenim, žarela je kot jutro rosni maj. Zakaj sem bil kapiteljno? Zakaj? S pogledom, bratci, s pogledom enim, zažgala luč mi v srcu zapuščenem. Le kdo od nas bi lahko pozabil verze, ki smo jih pravkar slišali? In kaj jim je skupno?
usodno srečanje, ki jih je tako zaznamovalo, da so iz sebi izpustili najlepše verze, kot so gospev, češčanje ženske lepote. Pesnikovo srečanje Primičeve Julije, mlade, lepe in bogate hčere trgovca je v pesniku zbudilo usodno ljubezensko čustvo in upanje in strah. To je več kot trubadurska zgodba, kajti poezija ni zgolj okras dvorjenja, ampak razlog, ki sam zase v svojem imenu terja ljubezensko naklonjenost. Sledimo fazam od začetnega dvorjenja, zavzetega češčanja do visokega hrepenenja in upanja, dvoma, strahu in trpljenja zaradi neuslišanja ljubezni. Zdi se, da je pesnik s svojimi versi kar tekmoval s Petrarko. Kako se že glasijo? Smijalo se mi je, da v svetem raji sedela z Lauro Tisi, sestra mlaj. In tam na tehtnico svetega Mihela s Petrarkam jala sva sonete svoje. Visoko moja skletca je zletela. Dejstvo je, da je pesnika Julija dobesedno oseba. Da pa Juliji to ni bilo všeč, kar težko verjamem. Doktor, ti jezični doktor, kaj postopaš ti za mano? Ne prepela se z nobenim, da bi tega mojo pravdo. Ni umrla teta moja dekle staro, da bi doktor me upravljal po ni dedino bogato. Sem premlada, da bi pismo žalitvansko se pisalo. Doktor, ti jezični doktor, kaj postopaš ti za mano? Ne zameri, cvet lepote, dekle drago. Naj tako ti mirni dnevi, Bog ti živi teto staro. Je v 16. mislim letu sem užit še prekmalo, da ti ljubiti prezgodaj tvojimi pogledi pravijo. Pravda ne želi peroti, ali srce, le zato žgano ti želi v ljubezni služiti. To za tabo vodi mi poglede, misli in noge z močjo neznano. Kodr hodiš, svet lepote, žlahtna roža, dekle drago. Bolj, ko ga je Julija zavračala, bolj, kot se je odaljevala, bolj nemerno postaja pesnik. Brez miru okrog Ljubljane, prijatelji vprašajo me, kam? Vprašajte raje oblak neba, vprašajte raje val morja. Kadar mogočni gospodar drvi sem trtje vihar. Pesnikova ljubezen do Julije predstavljena kot velika moč, ki je slepo zgospodarila s pesnikovim razumom in voljo. Od nje si ni nikoli več opomogel.
večere, tiho tožba moja, redgalica, da ga ljubim, da ga ljubim. Vsaka stvar, kar videti in kar slišati od mene, a verjeti noče, dragi moj, da ga ljubim. Zanimivo je, da pesnik kljub zavedanju, da gre za brezupno ljubezen, ni pesnil, da bi se osvobodil izpod tiranije ljubezni, da bi umilil svojo bolečino, ampak je drsil se dalje bolj krizno in neznosno in brezupno stanje. Bolj kot je pesnik nesrečen, lepše verze iztisne svoje duše. Lahko bi rekli celo mokre verze. Saj Prešeren v sonetnem vencu govori o svojih verzih kot o mokro cvetečih krulcah poezije. In prosi Julijo, z očim povšli žarte, znale bodo v svetu in besedi. Če bi ga uslišala, pa jih verjetno ne bi napisal nobenega verza več. Ali to pomeni, da pesniki ne smejo biti srečni? No, to pomeni, da potrebujejo svojo muzo, ki je lahko zgolj fikcija. Mogoče potrebujejo oddaljenost, ker bi bližina pomenila, da bi njihova pesem v trenutku zamrla. Podobno kot pri trubaduri. To si pa pametno povedal, ampak v tem je verjetno precej resnice. Samo poglej, koliko pesmi napisal Anje Lovškovi, čeprav je imel z njo otroke in je bil verjetno precej blizu. In Juliji. Ker si spet omenila Julijino ime, sem nehote pomislila, da se vse vrti okoli Juliji. Kot da bi bili na kakšen magnet za moške. Primičeva Julija, pa Romnova Julija. Julija, Ja, pa ti sploh veš, da moško ime Julij izhaja iz latinskega Julius, kar pomeni Jupitrov, Božji. Jaz temu ne bi pripisoval posebnega pomena. Ampak jo je pa po Božji častil, kljub temu, da je po določenem času vedel, da ne bo nikoli njegova, je še vedno upal. Oči sem večkrat vprašal, ali smem dobiti. Odgovor misli. Odaleč gledaš drago neprijazno, prevzetno nekašnosko mimo gre. Tebe so uprjeni pogledi, otegneš krece iz svoje obraz oči. Oči, pogledi, oči kot zvezdice. Veste, kaj je zanimivo? Da so od vseh delov ženskega telesa oči najbolj... Kaj? Padejo pesniku oči? Ne, posegajo žensko lepoto. A dvoje lepih sem oči tako prevzet, da sem jih sužen staj. Iz oči vendar zrcali človekova duša. Sicer pa Prešeren ni edini, ki so ga zaslužnili oči. Poslušaj. Dobro
ga Julija vzdišala, se je pesnik na koncu vendarle sprijaznil sovražno srečo, kakor je pogosto imenoval svojo usodo, kar pa je pomenilo, da je pojemnila tudi njegovo ustvarjalna moč. Sem dolgo upal in se bal. Slabo sem upal, strah. Srce je prazno, srečno ni. Nazaj si up in strah. Ste vedeli, pri teh kratkih 4 verzih strnjena celotna pesnikova ustvarjalna in ljubezenska pot? Ja, človek mora vedno upati, čeprav je to upanje ponavadi povezano s trpljenjem, bolečino in strahom, da se njegovi upi ne bodo nikoli uresničili in da se moral prej ali slej soočiti s praznino v svojem srcu. Pa potem ni več pisal? Seveda je, ampak v teh pesmih se nekako poslavlja, govori o danosti, usodo, odpovedi, ljubezenskemu razhajanju, kar povedo že naslovi. Zgubljena vera, k slovesu, sila spomina, vso srečo ti želim. Dekle, svetljivimi očmi, enake tebi ni. Gori gorelo po srce za te samo. Z srečo ti želim, ne z menoj, a pa z njim. Ko pred menoj stojiš, sijati mi pustiš. Oči ne veš koločki, vse srci kima ključ. Z srečo ti želim, dekle z menoj, ne z njim. Ko pa obračaš preč, na nas obraz peteč. Pogled sem te tja, po njem ozira se. Z srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ko moje žalost ne, skudeti pesmi te, pustiš posla vrho, nastalaš in vrho, so srečo ti želim, nekaj z menoj, ne z njim. Ko ti pa drugi dan, pozabiš moj hran, te vidi z njim kremljat, strko se posmeh obar, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ko mislim, ko bi bo, jaz srečen, če bi ubim, krok pa sa tebi roke, jaz nisem za srce, so srečo ti želim, nekaj z menoj, ne z njim. Po plesu se vrtiš, na prsi posloniš, od rok obseže na, z rokama obsežeš ga, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ne sme več biti tako, da enemu slabo, bolje nesrečen biti, ko srečo z njim deli, so srečo ti želim, ne bo z menoj, a pa z njim, z menoj, a pa z njim. Loteva kar nekakšna nostalgija počasih več. Kmalu bo Valentinovo in imel bo svojo priložnost. Ali pa boš sramežljivo čakal, da se ti dekle samo približa. Veš, to ni prav nič romantično, da dekleta danes vse bolj in bolj prevzemajo vlogo moškega osvajalca. Ja pa kaj, naj se spravim pod njeno okno in ji zapojem serenado, pa sej bi jo kar. To res naj bi bilo slabo, vendar, če ti po pravici povem, mislim, da se bojiš, da ti naj bi odprla. Moški ste danes pravi, mačisti, egoisti, sploh ne znate prepeneti, kot da naj bi nikoli zapustili raja. Ne razumem, kaj misli s tem povedati, da Adam ni ljubil svoje Eve? Ja, Adam je bil samo navdušen na tem, da je našel nekoga, ki ga bo razveseljeval. Saj pravi, to je končna kost iz mojih kosti in meso iz mojega mesa, kar pomeni, to sem jaz. Tu ni bilo nobene ljubezni, to je bilo sebično. In tudi danes, moški, kar nočete in nočete priznati, da potrebujete drugo polovico, ki vas bo dopolnjevala, ne pa bila vaš drugi jaz. Kaj se res nisi danes ničesar naučil?
razdajanje, je to, da postane nekdo središče tvojega trpljenja, hrepenenja, radosti. Se spomniš visoke pesmi? V iskanju ljubega, ljube je iskanje sreče drugega, zato ne morata biti nenehno skupaj, ampak se morata iskati. Torej, kar pomeni, da središče odnosa ljubi ljuba ni več jaz, ampak sreča drugega. Boš pa že prenesel eno zavrnitev, saj je bilo tudi Prešerno strah. Ja, pa bi se ti odzvala, če bi ti začel nekdo pod oknom zapel? Seveda, če tudi mi ne bi bil všeč, bi bila počaščena. Ja, ampak vseeno ne vem. Vse ni problem v tem, da ne bi znal peti, ampak nekako ne bi se bolj izpostavljal. Se ti lahko mi pomagamo. Zavrtimo nekaj glasbe, ti pa se le predstavljaš, da plešeš in paješ. Ali pa še bolje, predstavljaj si, da si Kristin, Fredi, ali pa še bolje, večni mamilec ženskih src, Jan Pestenjak. Lahko nekaj njegovih verzov, mogoče ti bo odprla. Piko na intervju, damo še plačeš. Namesto koga roža cveti, namesto koga smija, katera koža najbolj diši, čigav pesem radi moj glas. Je bolj dinamične. Vidno si sanjala velika, ni lagala vse dni, jaz pa mislim vsem le na te vse noči. Vedno si sanjala njega, meni pustila si laži. Jaz pa mislim vsem le na te vse noči. Milaš, čemu si dolgo? Fredi je iz moda. Ja? Ja, ne vem. Čakaj, s čim bi še lahko poskusil? Jan Pestenjak. Spet da se to podelovalo. Ja. Sobi sta dve, škoda da jaz nimam dosti keša za obe. Sobi sta dve, škoda da jaz nimam dosti keša za obe. Prosti, kolega, prepozni si. Poglej, kdo prihaja, Ninin bivši, le kaj bo zapel on? Ko prvič sem te videl, bil sem prava si zame. Stasi te omami, pogled ti te prevzame. Livija med rožcami, boginja med ljudmi. Unična si mi life, zdaj vem bolje kot vsi. Nisi vreden. Drugič, ji ali pa bo. Preprosto da vzdiraš. Še nisem prišel, mislim, da bom ostal še kar pri žensko. No ja, to je bilo samo nekaj naših svetov, bolj za šalo, kot res. Če bi se kdo znašel v zagredi na Valentinovo? Ja. Današnji čas je precej oddaljen od kubaturski, pa tudi od viteški. Kajti vitezi so si morali prislužiti, osvojiti žensko srce. Ja, dragi moji dami, današnji čas je vse bolj doba bežnih srečec. Kot da za ljubezen nimamo več časa. Ljudje se spoznavamo iz čisto praktičnih razlogov. V bistvu nam poslovni odnosi diktirajo prijateljstvo in ljubezen. Zato je ljubezen
žal vse bolj trenutek opoja, ki prehitro ni. Torej, naj bo vsaj v mesecu februarju ljubezen največkrat izrečena beseda. Ne sramujte se, če se boste kdaj znašli na zadregi, spomnite se na Shakespearea, ki je dejal. Če se ne spominjaš niti ene norosti, v katero te je pahnila ljubezen, potem nisi nikoli ljubil. In ne pozabite, Ljubezen je praznik srca. ljubezen združuje. Ljubezen ne pozna meja. Ljubezen je govorica, ki jo razumejo vsi narodi. To je vedel že davno pred nami tudi naš France, saj nam je v Zdravljici podal vizijo prihodnosti, ki jo danes uživamo. Zato Zdravljica ni zgolj slovenska himna, ampak pesem slehernega v Evropi brez meja. Prisluhnimo za konec Zdravljici nekoliko drugače. Prijatelja obradile so trtevice na